tu pač ni vegetarijanska pa veganska, ker je piščanc. Res me zanima, zakaj pa je pivo zraven? Boš videl. Prva stvar je, naoljimo. Okay. Potem pa potresamo s soljo, poprem in utremo. Boljše je sicer, da sem falila. Boljše, če je sicer bolj groba sol. Recimo, če smo grobo sol iskala, jo imajo tudi na mizi, jo ješ včasih. Recimo, daj me na te lebe. Pajs. Takole, ja. To je celo solni cvet, to je ful kvalitetna sol. Malo vrito. Vrito. Tako. Pazi, trik. Hip, hip, hip. Strašni trik. Piščancu, ta pivo tlačimo vriti. Ne. Hopa. In največja fora je, da zdaj, kakje noge damo naprej, sediš, lepo sedi, piš. Ko mi čakam, da tole končamo? Idealno je, če imaš rešetko, pa piščan zgora, ampak v tej peči bomo drugače njega kar nudal sedeti, tako da bomo mokre noge, upam, da ne bo preveč vleklo, veš, po njegovih notrnih organih, ki jih itak nima več. Pozab. V nulo, všeč. Čakaj, počakaj malo, še mi jih na vodo bomo dolila. Thank you.